Pozdravljeni vsi skupaj. Samo da delim še moj zaslon. Lep pozdrav. Danes bom vam poskušala na hitro predstaviti en izmed modelov financiranja, ki bi bil primeren za skupnostne sončne elektrarne. Mi smo temu posvetili kar nekaj časa in smo začeli proučevati, se pravi, skupnostno financiranje, ki nam daje pač možnost do tega, da zberemo sredstva in postavimo sončne elektrarne. Na začetku bom na hitro povedala samo par besed o naši zadrugi. Smo zadruga sončnih elektrarn Slovenije, nahajamo se na Ptuju. Ustanovljeni smo bili leta 2014 in v bistvu ravno zaradi tega, ker smo že takrat, je naš predsednik gospod Vozič želel ustvariti skupnost. No, se je februarja 2014 v bistvu združilo takratnih 13 lastnikov sončnih elektrarn, ki so v bistvu iskali neko rešitev, oziroma naš trenutni predsednik je takrat videl, da v skupnosti je rešitev in da v skupnosti je neka moč, ki lahko širi to zavedanje obnovljivih virih energije tudi naprej. Trenutno združujemo več kot 350 članov. Sončne elektrarne so velikosti vse od 5 kW do 1 MW. To so vse od samooskrb do PX1 in PX3 schem. Načrtujemo pa seveda v prihodnosti tudi večje skupnostne sončne elektrarne, kar je dejansko skupnost, kar je dejansko možnost in priložnost za prihodnost. V bistvu raziskujemo tudi področje agro-PV-ja, ker vemo, da je ogromno področje, na katerih bi se dalo izkoristiti njihov potencial za izrabo sonca. Sodelujemo z večjimi različnimi organizacijami in zadrugami v Sloveniji in izven meja Slovenije in pa potem poskušamo v bistvu skrbeti za neko socialno povezano, za sodelovanje, da delimo informacije, povezujemo ljudi. Samo malo, zdaj pa lahko naprej. Zato, kar smo danes tukaj, da na hitro predstavim, da to skupnostno financiranje za sončne elektrarne ali crowdfunding, v principu se crowdfunding v bistvu uporablja za marsikaj drugega, ampak smo našli eno tako idealno rešitev, ki nam pripomore glede zbiranja sredstev za postavitev sončnih elektrarn. Če lahko naprej. Se pravi, crowdfunding tretiramo kot skupnostno ali množično financiranje, gre za zbiranje sredstev v obliki posojil za strani posameznikov, ki želijo vlagati za uresničitev skupnega projekta. V našem primeru je to seveda postavitev sončne elektrarne. Zainteresirani vložijo posojilo, ki ga pač se spremeni v vložek oziroma posojilo za postavitev sončne elektrarne. Mi pa potem kot zadruga poskušamo to spremeniti oziroma z našim znanjem in z veliko izkušnjami postaviti sončne elektrarne. Pri tem projektu je potrebno izpostaviti finančno in ekološko noto kot finančno v smislu, da se vlagajo sredstva posameznikov, ki seveda se oplemenitijo, in pa ekološka nota, da lahko v končni fazi vlaga vsak, tudi tisti, ki nima svoje strehe, pa bi želel v bistvu biti del te spremembe, ki se dogaja na področju okolja. Gre za varno naložbo v obnovljive vire energije, ki pa seveda so zavarovane, imajo menične izjave in pa vsebujejo povračilo stroškov. Naš crowdfunding je bil v bistvu sestavljen iz posojil, gre se za vračilo glavnice po x letih plus zaletno izplačilo pripadajočih obresti. Višina posojil je bila od 500 do največ 10 tisoč evrov. Šlo je za krajša obdobja, za obdobja od 3 do 5 let. Če se je vložilo posojilo za obdobje 5 let, je temu pripadalo tudi 5-letna obrestna mera in pa seveda zagotovljena glavnica. Isto je veljalo za obdobja 4 let in za obdobja 3 let. Postopek je bil naslednji, posameznik je poslal povpraševanje, izdelala se je ponudba za sklenitev posojilne pogodbe, samo osnutek je potem bil poslan in pa posojilna ponudba podpisana z obeh strani seveda poplačilo. Ob podpisu posojilne pogodbe se je izdala tudi menična izjava.
Naš prvi takšen projekt je bila v bistvu skupnostna sončna elektrarna na področju Ljubljane, skupne moči 129 kW. Ta elektrarna bo zmanjšala izpust CO2 za približno 60 ton letno. Vrednost celotnega projekta je bila ovrednotena na 144 tisoč evrov. Posojila, ki smo izbirali, so pa bila posojila vse od 500 do 10 tisoč evrov, kot sem že omenila. Kar nam je bilo pri tem zanimivo, ker je to bil prvi naš projekt v bistvu skupnostnega financiranja v izgradnjo sončne elektrarne, nad katerim pač smo bili tudi mi nad odzivom zelo presenečeni, kaj te razpis smo zaprli v 4 dneh od objave. Nismo se niti posluževali nekih širših medijev oziroma da bi to poskušali približati čim več ljudem. Smo rekli, da se fokusiramo prvo na naše člane, da jim pač predstavimo ta super primer, ali kako bi ga v bistvu poimenovala kot zgraditve skupnostne sončne elektrarne in se je resnično obrestovalo. Potem se nismo ustavili v bistvu pri tem primeru in smo iskali kar naslednje opcije. Smo razpisali drugi crowdfunding za postavitev sončne elektrarne. Šlo je v bistvu za sončne elektrarne na 4 lokacijah. Vse so v bistvu v okolici Ptuja. Šlo je za skupno moč elektrarne 154 kW, ki bo prav tako zmanjšala izpust CO2 za cirka 70 ton letno. Vrednost celotnega projekta je znašala 174 tisoč evrov in pa posojila so ostala enaka za obdobje 3 do 5 let, najmanjši vložek 500 evrov in najvišji 10 tisoč evrov. To so bili naši začetki, v bistvu preko katerih smo se učili, kako in na kakšen način spostaviti ta sistem skupnostnega financiranja. Se je pa izkazalo to za kar eno dobro potezo, ki jo nameravamo seveda nadaljevati in tudi pravkar že zbiramo vse potrebno, da odpremo naš naslednji razpis, ki bo še večji, bo pa to sledilo vse v novem letu. To je na kratko z naše strani vse. Hvala lepa, gospa Herceg, za vašo predstavitev. Ker nas čas že resnično priganja, res spet samo eno vprašanje iz publike, Renata. A imamo kakšnega izbranega? Izgleda, da je veliko interesa za investiranje v sončne elektrarne. Koliko mislite, gospa Herceg, da bi bili takšni investitorji zainteresirani, da postanejo del energetske skupnosti? Mi v bistvu vse te razpise zaenkrat smo gradili na tem, da so bili del skupnosti, čeprav tako je prej bilo že debata o tem, kaj sploh skupnost kot taka pomeni, ne? Jaz, če posplošim, pa rečem kot energetska skupnost, se pravi, da se skupnost postavi, imajo na tistem območju tudi ljudje nekaj od tega in se potem to zapre kot celota na nekem območju, mislim, da kar velika. No. To je tudi naš plan v bistvu v prihodnosti, da prvo tako večjo elektrarno tudi na enem skupnem področju postavimo in odzivi, to zdaj čisto tak brez, da bi dejansko šli v poizvedovanje konkretno, so dobre. Super, zdaj pa samo še kratko da ne vprašanje, ali so vaši razpisi teritorijalno omejeni? V smislu investitorjev? Ne, sploh ne. Hvala lepa. Prosim, hvala.